drugi del, oziroma drugi dan košarkarskega kampa, pa je v Sevnici preživel tudi Jernej Bregar. Jernej, kako se ti je zdelo na kampu? Na kampu se mi je zdelo zelo v redu, pijače smo imeli dosti, imeli smo tudi senco, tekmovali smo različne igre. Kaj ti je bilo pa najbolj zanimivo danes na kampu? Najbolj zanimivo nam je bilo danes, na kampu, ko smo igrali knockout in zmagovali. Se veseliš iz leta v Kranjsko Goro? Iz leta v Kranjsko Goro se zelo veselim, še posebej zato, ker bom videl malo Kamiliča. Doma imam tudi od njega žogo. Marko Milič mi je zelo všeč. Hvala za pogovor in lep preostanek kampa ti želimo. Hvala.